Šilo uporabljamo za delanje lukenj v mehkejša gradiva, na primer za prebadanje papirja. Kljunasto merilo se uporablja za natančnejše zunanje, notranje in globinske meritve. Posebno priročno je za natančno merjenje premerov okroglih predmetov in izvrtin. Zarisovalno iglo uporabljamo za zarisovanje merna gradiva iz umetnih snovi in kovin. Zarisujemo predvsem predmete, ki jih obdelujemo posamično, za vodilo pa uporabimo kovinsko ravnilo.